potrebujemo večje zaupanje državljanov Evropske unije v evropske inštitucije in naša vlada pri tem nosi veliko odgovornost. Seveda, kot opozicija smo dolžni delovati preventivno in kurativno, vlado opozarjati na morebitne pasti že pred njenim predsedovanjem, če pa do fopajev pride, pa na to opozoriti tudi v času predsedovanja. Če bi morali ravnati tako, kot si gospod predsednik vlade predstavlja, da mora delovati opozicija doma, bi to verjetno pomenilo, da bi 7 slovenskih poslancev v Evropskem parlamentu suspendirali za čas slovenskega predsedovanja. Kaj takega pa ne bi razumel nihče v Evropi, imamo pač veliko odgovornost, tako kot vseh 782 kolegov skupaj z nami, da pomagamo evropskim inštitucijam, da se evropski duh ohranja, poglablja, razširja in da prispevamo svoj delež, polletni delež k razvoju Evropske unije. Thank you. Are there any other questions or comments? Potaja Železnika, Radio Slovenija. Gospod Kacin, vprašanje za vas, kaj, oziroma za vse, kaj je zdaj z mednarodno konferenco o Romih, katere predlog je bil in kaj so tiste vprašanja, kaj vas je zanimalo recimo v pogovoru s temi, rekli ste, da ste dobili odgovore na zastavljeno vprašanje? Kar zadeva vprašanje Romov, od vlade nismo dobili nobenega korektnega odgovora, pač pa je poslanec Brejc razpošilja vsem nam 782 poslankam in poslancem elektronsko pošto, v katerem je pojasneval, zakaj v času našega predsedovanja ni časa za kaj takega. Vse to se je dogajalo prej, preden je prišlo do eskalacije dogodkov v Rimu, in vprašanje Romov lahko eskalira vsak dan znova. Zato se bo morala naša vlada, če bo to želela ali ne, ukvarjati tudi z vprašanjem Romov, ker to je eminentno, stalno evropsko vprašanje in velik izziv. Meni bi se zdelo modro, če bi vlada to priložnost pograbila in svojo odgovornost imenu Evropske unije izkoristila tudi za to, da domači javnosti pojasni kaj več o tem, kako in kaj je treba postoriti za polno vključitev romskega prebivalstva v življenje, delo in zagotavljanje enakopravnih in enakovrednih pogojev, vključno z njihovo odgovornostjo za te pogoje v času našega predsedovanja. Če vlada tega noče, potem bodi si ne razume, zakaj pravzaprav gre, ali pa se izogiba nekaterim vprašanjem, ki pa so vendarle povsem legitimna in ki bi jih morda, po moji oceni, v času našega predsedovanja tudi doma veliko lažje in bolj prepričljivo je rešili. Recimo sem sprožil vprašanje svobode medijev, to sem vprašal ministra za notranje zadeve. Odgovoril je, da so mediji svobodni in da novinari lahko pišejo o čemarkoli želijo. Kar pa potem sproža vprašanje, zakaj je 500 novinarjev podpisalo peticijo in protestiralo proti vplivu vlade na medije. Če si pogledamo Evropsko unijo in njena načela demokracije, svobode, potem moramo seveda postaviti vprašanje, ali Evropska unija dobro podpira in zagovarja človekove pravice in svoboščine v vseh državah članicah. In mislim, da se tu nismo odrezali predobro in mislim, da imamo v Evropski uniji mehanizem za spremljanje tega, kaj se dogaja v državah članicah. Mislim, da bi morali zahtevati od držav članic, da se popravijo in zaščitijo ta načela. Ne želim s prstom kazati zlasti na Slovenijo. Vsaka država članica je na tak ali drugačen
način neuspešna. V Združenem kraljestvu, recimo, smo videli, da so v zadnjem času zanemarjali mnoge pravice, ampak vprašanje svobode medijev v Sloveniji je nekaj, kar bi liberalci v Sloveniji morali sprožiti v naslednjih 6 mesecih in mislim, da se mora predsednik vlade zavedati, da bo, kar se tega tiče, Slovenija postavljena pred to vprašanje, tako v Sloveniji kot tudi v Bruslju. Poleg tega smo se pogovarjali o vseh prednostnih nalogah, ki so vključene v program predsedovanja na področju pravosodja in notranjih zadev. Govorili smo recimo o krepitvi procesa širjenja šengenskega območja, potem o šengenskem informacijskem sistemu SIS-2, potem olajšanje izdajanja vizumov, potem govorili smo o Frontexu, torej o agenciji, ki bo pomagala v boju proti nezakonitemu priseljevanju. Govorili smo tudi o zakonitem priseljevanju, medkulturnem dialogu, odnosu z Zahodnim Balkanom, o Kosovu. To je samo nekaj izmed tem, ki smo jih obravnavali. Samo še eno ilustracijo bi vam dal. Ta teden je bil gost Evropskega parlamenta na mini plenarnem zasedanju predsednik španske vlade Zapatero. Imel je ugoden nastop in potem so govorile vse poslanske skupine in verjeli ali ne, govorili so v glavnem Španci. Naši kolegi španski poslanci in poslanke so izkoristili priložnost, ko so imeli svojega predsednika vlade v Evropskem parlamentu pred javnostjo na balkonih, pred kamerami, pred mediji in so mu zastavljali ne samo vprašanja, ampak so mu učitali marsikaj. Tudi na ta način, da se predsedniku vlade v času predsedovanja nekatere stvari pove javno, naravnost, se krepi demokracija v državah članicah, s tem pa tudi v celotni Evropski uniji. Zato se mi zdi, da ima naša vlada pač nerealna pričakovanja, ker prvič še nikoli ni predsedovala Evropski uniji in drugič, ker še vedno nimamo dovolj evropske širine in evropskega doma v domači politiki. Tako da pričakujem, da bo naše predsedovanje Evropski uniji vse politične stranke, tako parlamentarne kot izvenparlamentarne, uneslo znatno več širine pri razumevanju političnih izzivov sedanjosti in prihodnosti, predvsem pa veliko več zavedanja in razumevanja zunanje politike in širše povezanosti celotnega sveta. To se mi zdi, da je tisto, kar lahko zagotovo pri vsakem predsedovanju dobimo in kar lahko našo politiko in sposobnost soočanja z izzivi prihodnosti okrepi v času našega predsedovanja.